Tema današnjega srečanja je vzorčenje. Osebno so mi te moduli zelo blizu, predvsem zato, ker se pri spoznavanju novih fizičnih sintetizatorjev, pa tudi pri modulih v VCV REK-u, pogosto počutim, da sledim nekim vnaprej danim mehanskim ali pa tehničnim zakonitostim teh strojev in da se s tem nekako izgublja moj osebni ali pa eksperimentalni zvočni izraz oziroma neka osebna nota, se pravi, da samo sledim temu, kar producirajo mašine in da moj zvok nekako, da je podoben drugim. Bolj kot sledim nekim spletnim vadnicam, bolj se mi zdi, da je moj zvok neposeben oziroma isti, kot ga te mentori ali pa mentorice predlagajo. Se mi zdi, da se to utegne tudi vam dogaja, če sledite mojim vadnicam, da dobite neke postopke, ki jih jaz zaradi svoje osebne preference izbiram, ampak mogoče se morate od tega nekako ustvarjalno ali pa umetniško distancirati zaradi tega, da najdete svoje metode. No, moja metoda, kako se distancirati od teh nekih zelo takih tipičnih modularnih zvokov ali pa zvokov, ki jih toliko velik drugih producira ali pa zvokov nekih vnaprej posnetih semplov, predvsem se to dogaja pri mutable instrument, recimo pa pri drugih digitalnih modulih, ki imajo naložene že noter neke vzorčne banke. In potem, če greš po teh vzorčnih bankah, zelo hitro tvoj sound, tvoj zvok postane isti, kot je ta proizvajalec predvidel. Zato so meni moduli za vzorčenje in zankanje, torej za samplanje in lupanje, zelo blizu, ker lahko uporabljam lastne, recimo terenske posnetke, pa lastna besedila, glas, akuzmatične vzorce, ki sem jih posnela, mogoče vzorce nekih akustičnih inštrumentov, kot bomo videli kasneje. Danes se bomo zato spoznali s funkcijami in uporabo nekaterih modulov za vzorčenje in zankanje, ki jih najdemo v naši knjižnici z moduli z desnim klikom. Pa če kar gremo z desnim klikom, lahko gremo pod značko, pod črko S in pridemo do samplerjev. In če kliknemo samplerje, dobimo recimo izpisek teh, ki jih trenutno jaz imam v banki, vi pa sami, kar jih imate v svoji knjižnici. Pred tem, preden se lotimo vzorčenja, bi naredili kratki ekskurz oziroma kratki odvod še v eno funkcijo, o kateri do zdaj nismo prav veliko rekli, pa se mi zdi, da se zaradi postopka ali pa pomembnosti, ki jo ima v modularni sintezi, mogoče lahko malo posebej dotaknemo. To je značka Sample and Hold. To tudi predvideva, da gre za neko vzorčenje, ampak to vzorčenje je druge narave, to je vzorčenje voltaže. Pri tej funkciji je, recimo, kot se verjetno spomnite, če bi za to funkcijo iskali pojme za razjasnitev modularne sinteze v modularnem geslovniku na spletni strani, ki sem jo omenila, mislim, da v čisto prvem uvodu v te naša srečanja, learningmodular.com/glossary. Tam v tem geslovniku je vzorčenje in zadrževanje opredeljeno na sledeči način, pa kar citiram prevod. Modul za vzorčenje in zadrževanje, tako imenovan sample and hold, ima dva vhoda. Signal, ki se vzorči, in sprožilni vhod, torej input, ki določa, kdaj naj se vzorči prvi signal. Tisti prvi vnosni signal.
ko je sprožilec sprejet, se ta trenutna napetost na prvem vhodu vzorči, torej izmeri in zadrži, shrani ter pokaže na izhodu za točno opredeljeno trajanje. Ta stabilna napetost se ohrani, dokler ni sprejet nov sprožilec. Torej, vzorčenje in zadrževanje sta najpogosteje povezana z ustvarjanjem stopenskih naključnih napetosti. V ta namen se na vhodu, torej na inputu, dovaja recimo lahko tudi šum ali noise in vsakič, ko prejme impulz iz sprožilca, je napetost na tem vhodu neka naključna vrednost, ki se na to s konstanto pošle na izhod. Kaj to pomeni? Sample and hold, vzorčenje in zadrževanje, zazna na eni časovni točki, na točno določeni časovni točki, ko dobi sprožilec, zazna, na kateri voltaži je recimo ta signal, pa recimo, da je na 3 voltih in te 3 volte drži na tej konstanti tako dolgo, dokler ne pride do novega sprožilca. Pa bi predlagala, da kar pogledamo, kako lahko to zgleda na stereoskopu. Pa bi najprej dali noter stereoskop izberemo, pa sample and hold, ki sem ga vam predlagala od count modula. In zraven damo še nizkofrekvenčni oscilator, s katerim bomo nadzirali v tem primeru sinusno oscilacijo vnos v sample and hold. Nizkofrekvenčni oscilator, LFO, nastavimo tam nekje na 12 Hz, zaradi tega, da na osciloskopu dobimo tako lepo sinusno krivuljo, da bomo lahko fino zaznali, kaj se pravzaprav dogaja. In potem sem izbrala še en sprožilec, trigger, in sicer ročni trigger, manual trigger od Bog Audio, kjer lahko, ko povežem v sprožilec, torej trigger, vnos na vzorčenju in zadrževanju, ko stisnem trigger, se mi zgodi neka sprememba. In tukaj vidite točno po teh risbicah to, kar sem prej v teoriji povedala. Ko jaz kliknem ta sprožilec, mi točno na tisti točki, kjer se nahaja valovna krivulja, se mi ta impuls zamrzne za neko trajanje, dokler ne pride do ponovne vzpostavitve ravnovesja. To je najbolj navadni princip. Zdaj pa to ta drugi princip, ki pa je pa v teoriji omenjen, tam pa delamo po drugi metodi, in sicer, da namesto sinusnega inputa damo input recimo white noise, beli šum, in potem sprožamo z kvadratnim valom, square wave-om. In potem dobimo, mogoče lahko to poslušamo, da vidimo, kaj se nam dogaja. Evo, načeloma se sliši to, malo bom zmanjšala. Dobimo nek beli šum, ki pa je prerezan takrat, ko pride, ko nizkofrekvenčni oscilator pošlje notri svoj impuls. Če nizko frekvenco znižam, se to dogaja bolj počasi, se pravi, je ta tišina daljša. Če skrajšam, je pa bolj tako predenje, neko tako predenje komucki, pa lahko še probam, kaj se z črnim šumom dogaja. In mogoče zvočno tudi nekoliko zanimiv. To zdaj kot nek zvočni iznos niti ni toliko bistveno, predvsem je bistveno, da razumete, zakaj sample and hold uporabljamo, da nam zadrži recimo ali neko noto na neki točki, konstanti
ali nek zvok na neki konstanti voltaže. Potem bi pogledali še en drug primer, kjer prav tako manipuliramo z sample and holdom. V tem primeru pošiljamo dva nizkofrekvenčna oscilatorja, ki med seboj intervenirata. Torej, namesto da bi pošiljali hrup, se pravi šum, pošiljamo dva LFO-a in s tem lahko kar zelo zabavno naredimo neko sekvenco in lahko pravzaprav dva nizkofrekvenčna oscilatorja uporabljamo namesto celotnega sekvencerja. Pa poslušamo, kako, mogoče sam najprej, da princip razložim. Iz outputa enega LFO-a gremo v input sample and hold in iz square wave-om, z kvadratnim valom drugega nizkofrekvenčnega oscilatorja, gremo v zadrževanje tega, v to sprožanje tega zadrževanja. In potem, da bi pa dobila melodično sekvenco, moram iti pa v nek oscilator oziroma v nek voice oziroma glas, proizvajalec melodij. In potem, kar je bistveno, je, da v gate, v vrata od oscilatorja, peljem isti kvadratni val kot v trigger, se pravi v impuls, v sprožilec sample and hold, in potem poslušamo, kaj naredim. In to je melodično, recimo, popolnoma naključno in dokaj moteče. Da bi to nekoliko melodično umilila, grem v input voltage control amplifierja, v amplifier, zaradi tega, da znižam, ker nizkofrekvenčni oscilatorji imajo načeloma zelo polno, zelo močni impuls, in da ga nekoliko umilim, grem v voltage control amplifier in potem iz tega mogoče v kvantizator za harmonizacijo, kjer lahko nastavim, če imam, katero lestvico imam in v kateri oktavi, in potem grem ven iz tega v volt proktav, volt na oktavo od tega oscilatorja, in potem dobim nekoliko boljšo, recimo, melodijo. Pa potem lahko še malo uglasim glede na frekvenco oscilatorja. No, pa da bo dovolj zdaj v samem sample and holdu, jaz upam, da razumete bistveni princip, kako deluje. Poleg tega lahko kar nekaj drugih funkcij tudi randomiziramo, ponaključimo, kot je izbor vrat oziroma gateov. Lahko delamo tudi transpozicijo z temi sample and holdi, pa lahko tudi znižujemo vzorčno frekvenco, kar pomeni, da deluje sample and hold lahko tako kot nek crusher, kot nek drobilec, ali pa skor kot nek, kot nek drobilec zvoka, ki
ali pa kot neke vrste efekt. Tako da sample and hold nam v različnih kombinacijah potem lahko dela oziroma igra vlogo pri sekvenciranju not ali pa pri randomiziranju ritmov ali pa pri filtriranju, se pravi zmanjševanju recimo kvalitete zvoka, ki nam dela neko filtracijsko funkcijo. Ok, jaz upam, da je to dovolj za sample and hold, zdaj bi šli pa na naslednji zvezek, ki ga bomo pa naredili kar z nula, ampak danes je zelo enostaven, res ni težek. Moram samo nastaviti kartico. Aha, mogoče še za tiste, zadnjič smo se pogovarjali o bufferju oziroma o tem, kako nastaviti čim višji buffer zaradi tega, da ne bi prišlo do klipanja, da ne pride do zmanjkovanja procesorske moči. Sama imam s tem kar neke probleme, me je pa Gašper Torkar upozoril, da pri novejših računalnikih za tiste, ki imate M1 in M2, ki načeloma nimajo težav z procesorsko močjo, da se pa ravno klipanje zgodi, če nastaviš buffer previsoko, zaradi tega, ker potem ta računalnik, karkoli že je, avtomatično prestavi svoje procesiranje na tisti manj zmogljivi disk. To je nek tak oksimoron, ki nastane v M1, ne vem, v M2 računalniku tudi. V glavnem za tiste, ki imate M1 računalnik, mogoče ne rabite nastaviti bufferja na več kot 512, mislim, da je to ravno optimalno, da vam še vedno to obdeluje na najmočnejšem disku. No pa kar gremo pogledat, jaz sem vam po mailu pa tudi na spletno stran sem naložila 6 primerov vzorcev, na podlagi katerih vzorcev v WOW formatu, na podlagi katerih bomo delali te vaje za vzorčanje. Zdaj, kaj je pravzaprav sampler? Sampler je neka funkcija, kjer lahko pripeljemo v VCV že pripravljene zvoke nekje od drugod. Iz banke fizičnih modulov za Eurorack so kolegi iz Clockwork Voltage rekli, da jim je najboljši Morphogen od Make Noise. Morphogen nažalost nima digitalne VCV oblike. To je modul za stereo snemanje in vzorčenje in iz obstoječih zvokov naredi zelo bogate perkusivne in granulirane posege. Torej, namen tovrstnih modulov je, kot sem že omenila, personalizacija neke mehanske opreme. Pri uporabi vzorčenja si bomo pogledali predvsem dva principa. Prvi temelji na uvažanju zunanjih WOW datotek, drugi pa na živem snemanju zvoka v VCV reku ter zankanju in lupanju tega zvoka. Nekatere je do nedavnega zelo motilo, da ob VCV-ju ne morejo hkrati uporabljati tudi izbrane delovne zvočne postaje oziroma DAW, kot so na primer Ableton, Reaper ali Logic. Od lani pa VCV rek obstaja tudi kot vtičnik, kot virtualna studijska tehnologija VST za DAW. Vtičnik je plačljiv, sama ga nažalost še nisem preizkusila, me pa zelo zanima, če ga kdo uporablja, pa lahko mogoče v decembrski ediciji, ko se bomo dobili fizično, mogoče tudi to skupaj pogledamo, če ima kdo VCV v svojem DAW-ju. Prav tako je po novem možno integrirati VCV REC s fizičnim Eurorack sistemom. Več o tem se bomo prav tako pogovarjali na srečanju v soboto 16. decembra.
Prav tako bomo takrat pogledali, kako lahko nadziramo VCV-REG z zunanjim fizičnim MIDI nadzornikom in kako lahko v VCV pripeljemo zunanji zvočni vnos, kot je naprimer vokal ali električni inštrument. Za princip zvočenja z uvažanjem v Audiotek si bomo najprej pogledali nekaj najbolj osnovnega. To je modul, ki se mu reče stem. Kje pa je? Aha, zdaj imam na sample hold. Stems. Ta je od Flex producenta in to je najbolj osnovni, najbolj butasti način vnosa datotek. To pomeni, da sem vnaprej že pripravila neko VAV datoteko, ki jo bom uvozila in sicer na ta način tukaj ima stems pripravljene že 6 možnih samplov in kliknem na prvi sample, odpre se mi možnost vnosa in dodam recimo sample Rain on a Fence in ga lahko, ko ga prebere sistem, tudi poslušam. Aha, ja, seveda ga moram playati. Ja. Zdaj, to je samo audio posnetek z vsemi svojimi napakami. Nič mu pravzaprav v tem stemsu ne morem narediti, ampak je zelo za CPU zelo nepožrešen modul. Kot vidite, jaz imam trenutno 8% procesorske moči sem uporabila, kar je glede na to, kar imam trenutno noter, zelo malo. Se pravi, skoraj nič ne požre, zato da igra nek statični fajl, ampak recimo, da nas to ne zadovolji, je pa mogoče uporabno, če hočemo samo en track, ki smo ga že vnaprej sproducirali, med tem, ko igramo druge sadeve, tudi vnesti. Imamo možnost vnesti 6 trackov. Jaz moram reči, da sem malo sprobavala s stereom in monom in z različnimi kvalitetami, pa mi je sistem, pa mi je mečken so podiralo z enim samim trackom. Nisem imela problema z večkanalnim streamanjem raznoliko izvoženih trackov, pa sem imela probleme. Potem naslednji bi bil že malo bolj zabavni, ki se mu reče pa Simpler in je od Nišči Audio Kompleks Simpler. In tu imamo neko polje, ki predvideva vnos datotek, zdaj desno kliknemo na njega in gremo na Open WAV or AIFF file. Kot vidite, VCV predvideva zgolj visokoresolucijske datoteke, ne predvideva MP3-ov, tega vam ne bo igral. Odpremo in mogoče poslušam nek tak govorjeni sample. Grem iz outputa spodaj v input The ocean in the dark, on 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 the ocean in the dark. Mi brez prestanka lupa ta sample. Če odklopim, mislim, da se da odklopiti, tukaj, kjer piše cycle oziroma krog, cikl, lahko odklopim ta cikl ali pa ga priklopim, ko se potem spet neskončno vrti. Lahko mu spreminjam hitrost. Ampak mogoče to, kar je bolj zanimivo, je pa to, da mu lahko z nekim nizkofrekvenčnim oscilatorjem spreminjam waveform.
pa recimo vzamem sinusni val in dodam procent tega, koliko mi to upošteva. S tem dobim sploh zagovor, recimo, zelo zanimivo, kot da bi oseba vsak lup drugače izrekla, pa poslušamo to. On the ocean in the dark, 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 on the ocean in the dark. To je predvsem fino za tiste dele, kjer recimo želimo rahlo spreminjati nek posnetek, da ni repetitiven, da ni vedno isti, da je recimo v tem primeru, ko je glas, se sliši kot da bi v vsaki ponovitvi oseba nekoliko drugače akcentirala to izjavo. On the ocean in the dark, on the ocean in the dark, on the ocean in the dark. Seveda lahko se igramo tudi kje se začne sample in kje se konča sample. Pogledali bomo še en podoben primer tudi s tem kompleks simplerjem. Kjer bi prav tako z nekim LFO-om, pa recimo vzamemo low, low frequency oscillator od Bog Audio, pravno tako peljemo v spreminjanje FM modulacije. Ja, tudi nastavimo na malo višje, ali pa to bomo potem delali, pa potem izberemo recimo en posnetek Open Seagull Mono, pa poslušamo, kako se to sliši. Poslušamo najprej brez modulacije. Tu imamo nek tak dost kompresiran posnetek galeba, ki ga lahko naredimo praktično nek dost zanimiv sintesajzer. Če mu dodamo zgor nizkofrekvenčno modulacijo v FM input, pa lahko zmanjšamo malo hitrost. No, to je nekaj od postopkov s tem zelo enostavnim kompleks simplerjem, se pravi kompliciranim enostavnežem. Seveda lahko moduliramo tudi neke druge zadeve, samo kolikor sem sama sprobavala svoje vzorce, se mi zdi ta kompleks simpler, da nekoliko ja res mogoče preveč enostavno obdeluje zvok. Zaradi tega priporočam še enega enostavneža, ki se mu pa reče simpliciter. To je pa tudi od Nišćija, za razliko od zgornjega vzorčnika. Pri tem moramo klikniti na tukaj gor na sivo področje, da dobimo potem izbiro od pri wow, ker če kliknemo tukaj, kjer je namenjeno za sam posnetek, ne dobimo te opcije, kjer je namenjen prostor za sam posnetek. Pa odpremo, pa recimo vzamem
en vzorec klavirja, ki nam bo mogoče zanimivo lahko predvajal oziroma ilustriral to, kako lahko moduliramo zvok. Grem iz outputa levi kanal. Desni kanal. Zelo enostavno, ne vem koliko vidite podrobno tukaj na te, na tem delu, kjer lahko hitrost spreminjamo. Če smo v tem desnem polu, potem gremo vedno hitreje naprej. Če gremo pa v levo stran, v rdeče polje, gremo pa vzvratno, invertno nazaj, vedno hitreje. Pauziramo lahko na tem rdečem gumbu, ponovno sprožimo z zelenim gumbom. Start bi lahko tudi s triggerjem ali gateom sprožali. Lahko nastavimo tudi oktave, s tem, da kadar nastavimo oktave recimo za višje, potem se bo tudi sam sample hitreje, sam vzorec hitreje predvajal. Da bi se nam cel vzorec ponovno zavrtel, moramo imeti stisneno tukaj opcijo loop. Zdaj pa, kar je pa v redu, mogoče še malo, da poslušamo. Aha, mogoče eno priporočilo, kar sem opazila pri pripravi vzorcev za VCV, da morajo vsi vzorci biti amplificirani ali pa normalizirani na minus 3 dB in nič manj, se pravi na najvišji vrh mora biti vsaj minus 3 dB, ker drugače se dinamični razpon ne sliši in tudi sam vzorec se vam ne bo slišal. Se pravi, ne smete imeti povprečja nižje od minus 18 dB, če analizirate svoj posnetek. Naslednje področje, ki pa obravnava razrez in fragmentirano in granulirano delo s tem vzorcom, pa bi vam priporočala, da si vnesete notri vzorec, ki se mu reče shakuhachi, ker ima dosti opredeljene te zgornje vrhove. Tukaj na tem zoomu levo lahko povečamo waveform, da nam te vrhovi so bolj očitni. Če želimo manualno razrezati oziroma izbrati določene vrhove, lahko to naredimo samo tako, da z miško potegnemo recimo čez ta waveform in potem recimo izberem na ta način, da rečem shrani v področju marker rezin. Pa shranim in potem izberem ponovno novo rezino, pa rečem ponovno shrani, pa si bom na ta način shranila recimo ene 6 rezin, da bom lahko potem med njimi preklapljala. Pa kar pogledamo, zdaj imam 3, 4, 5, pa recimo, da še eno rezino naredim, ali pa tole, to zadnjo. Potem pa te rezine lahko, ko dam play, se mi bo predvajala samo ena, ampak potem lahko s tem gumbom naprej grem, se sprehajam samo po rezinah in mi ne upošteva nič drugega od tega vzorca. Lahko se sprehajam tudi nazaj. Lahko nastavim, da se mi naključno izberejo pod random. Lahko
vključim avtomatično random funkcijo, da se mi avtomatično preklaplja med sabo. Lahko pa tudi tukaj nastavim avtomatično funkcijo, da mi output sam sproža to naključnost. Imam pa tukaj možnost pod rezinami in delanjem mrežnice, da to naredim tudi avtomatično. In sicer nastavim za merjenje vrhov, rečem, da prižgem to, potem rečem, naj mi izmeri same vrhove, vidim, da je izmeril samo dva, in da bi mi jih izmeril več, desno kliknem na sam ta posnetek in imam tukaj nekaj opcij, ki se jim reče, kako nastavim nivo teh pikov, se pravi teh, lahko tudi opredelim, kakšna je razdalja med posameznimi temi vrhovi. In potem lahko to tudi avtomatično predvajam, te vrhove, s čimer mi sama. S čimer se mi avtomatično predstavlja po granulaciji teh vrhov. Nekateri sampli so dosti dolgi, zaradi tega lahko pospidiram hitrost, nastavim večjo hitrost. Lahko pa se igram potem, ker je naslednja funkcija. Se pa lahko igram tudi z strojno modulacijo, engine modulation. In zato bi pa predlagala, da vzamemo en drug vzorec, in sicer vzorec, ki se mu reče Soča, kjer so neke vodice. Vidim, da ima Soča 51 posameznih vrhov. Vidite, kako skače potem. In potem, če dodam še globino strojne modulacije in hitrost strojne modulacije, se pravi, oziroma nivo strojne modulacije, se mi sam zvok še bolj oblikuje. To modulacijo pa lahko tudi sprožam z urico, in sicer, da recimo nastavim 4-krat razmerje urice 120 bitov, pa peljem v klok, pa mi potem še to nastavlja sam nivo modulacije. Lahko pa moduliram oziroma vplivam na modulacijo tudi z oscilacijo, pa vam priporočam en zelo enostavni oscilator, ki ima samo sinusni oscilator, rečem se mu sine od Bog Audio, in tukaj peljem output v nizkofrekvenčno FM modulacijo, ker mi naredi še nek dodatni zvočni element. V zadnjem času so ob tem samplerju, zdaj bom to ugasljena, da nas ne moti, v zadnjem času so ob tem samplerju naredili tudi tako imenovano razširitev oziroma extension, ki se mu reče, mislim, da simpler tape CTRL. Ta se ne aktivira, dokler ga kot razširitev ne priključimo na desni strani
ob našem simplerju in potem že detektira ta tape delay, se pravi tape looper, že detektira ta sample, ki ga trenutno obdelujemo v simplerju in potem ga lahko še oblikujemo z enim takim envelopom ADDR in recimo lahko probamo select. Ja, aha, moram sprožiti. Pa mogoče bi predlagala, da vzamemo eno drugo, en drug sample, da se nam bo mečkano bolj to prikazovalo. Recimo vzamemo ponovno piano sample. Odprem, vzamem piano 9. Ga startam in potem pogledam, kaj se mi dogaja. Če dam notri še envelope, recimo v select, pa lahko tudi nastavim, kako hitro, kam se prevrtuje, zdaj se prevrtuje vse nazaj, lahko bi prevrtovala naprej, lahko dodam envelope tudi v modulacijo in se nam še naknadno modulira. Zelo zabavno je tudi inercija. Inercija, več kot dam inercije, bolj počasi se ta naš scratch kolo ugasne. Če bi inercija bila popolnoma dol, se nam nenadno ugasne. Če je pa inercija čisto do konca, ima pa malo tega scratch efekta, kot da bi igrali na plošče. Potem je pa še ena reč, ki se ji reče wow efekt, ki pa še malo dodatno naredi zvok nestabilen. Čisto za konec bi torkrat pogledali še čisto malo, na kratko, en zelo preprost looper, ki nam pa utegne prideti zelo prav pri malo bolj kompleksnih zvokih, mogoče ne ravno pri zvoku, ki smo ga naredili danes. Recimo, da tale extension damo stran, da nam malo manj spreminja ta zvok, ali pa mogoče celo ga ne bomo dali. Tu bomo dali iz tega zvoka, tega besedila, če se spomnite, In the ocean in the dark. To je tale. In gremo tudi iz outputa tega Ocean in the Dark, gremo v input tega looperja in iz desnega isto v looper in potem ustavimo notri dve raznoliki uri, eno v clock, ki posluša, eno pa v clock, ki oddaja zvok. In s tem bomo dobili nek zalupan v zanki, v zanki zvok, ki je podoben temu vzorcu, ki smo ga dali prej noter, ampak iz njega potegne še neke nalupane elemente, kar nam recimo pri kompleksnejših zvokih lahko naredi zelo fino globino, pa če poslušamo to. To je zdaj nalupan zvok tega našega originalnega. Ocean,
Tu imamo šest rekorderjev oziroma šest luperjev, ki se naključno med sabo preklapljajo in snemajo ta naš izvorni zvok. Lahko nastavimo, kolikokrat se ponovi, kakšen je vzorec ponavljanja, koliko močni je levi desni input, pa tudi koliko močno detektira, koliko dolga je dolžina snemanja. Mislim, da danes nismo naredili nič kaj zelo glasbenega, ampak ravno z namenom, da bi vaša glasba se razširila v neko polje, ki je čist vaše, ki ni od nekega stroja, ki ni od mene. Toliko za danes in se vidimo prvo nedeljo v novembru. Did the